Dobro večer v jolčnih novicah iz studia Belek. Rudi Požeg Vancaš je danes z mano v studiu. Rudi, kljub vsem težavam, druga pripravljalna tekma odigrana za nami, ukrajinski prvoligaš Kolos in zmaga s 3-2. Par besed o tekmi. Ja, po vsem tem, kar se dogaja v tem tednu, končno malo pozitivne energije. Prva zmaga v tem letu, tako da smo veseli. Poklonili smo jim tudi tem, ki preživljajo te težke čase zdaj v karanteni. Tako da ja, zdaj moramo oddelati še teh par treningov do konca in odigrati še eno tekmo in iti, če se le da zmago domov. Kaj se je bolj podrobno dogajalo v športnem parku Sosesi pa v reportaži Dejana Vedlina? Drugi pripravljalni tekmi v Beleku so naši nogometaši premagali ukrajinskega prvoligaša Kolos iz Kovaljivke. Prvi so sicer zadeli Ukrajinci, nato pa v izvrstnem prvem polčasu 3 zadetki Maribora, no v drugem polčasu so z 11 metrovke uspeli rezultat nogometaši Kolosa še znižati, ampak na koncu 3-2 za Maribor. Tukaj so najzanimivejši trenutki tega obračuna. Je pa danes bil tudi poseben dan, ker smo imeli vsi skupaj en krajši sprehod po kosilu. Ja, na začetku nismo vedeli, zakaj se gre, potem sem videl tavo s torto. Takoj sem vedel, koliko je ura, da jo nesemo našemu Gigiju. Težko je bilo če šipo, ampak da tako preživlja svoj rojstni dan, ampak smo vseeno probali polepšati to, kakor se le dalo in mislim, da nam je uspelo. Nam pa je uspelo tudi nekaj posneti v reportaži Marija Tomiča. Pogrešamo tebe, brat. O, dobro. Pogrešamo tebe, stari moj. In to je. Lahko dam? A te bo po koščke, narežmo.
Rudi, tudi za tebe, tako za ostale, smo izbrskali nekaj fotografij. Moram reči, da je bilo kar precej, ti si v bistvu edini, pri katerem se nismo mogli odločiti, ali dve ali tri, zato imamo kar tri, da jih pokomentiraš. V bistvu so zelo zanimive fotografije. Dajma prvo to odpred, jaz bi jo pokomentiral. Tako mlad, pa že na konju. Ne vem, kdo me to sliko poslal svaka čas. Ne spomnim se, dolg je to nazaj. Mogoče veš, kak je imel konju? Ne spomnim se nač. Tega tlen se spomnim, to je Simon. Aha. Pa sta bila še sošolca. Ni pa jasno, odkje ste se liko zadobili. Jahaš? Ne, to je bilo prvič pa zadnjič. Prvič pa zadnjič. Dobro. Številka dva fotografija. Tu me v bistvu nekaj zanima, ne? Zdaj ne vem, ali si delal ograjo, ker to je definitivno za električnega pastirja ti koli, ali si delal ograjo, ali si kole ki mazno? Mislim. Ne, to je ostalo od pastirja, ko ste rekli, to je pri babici, postavljal sem si gol, izran z bratom, ja. Ja. Ja, pa si gol narejo, nisi poli žice napravil, pa na elektriko, pa ne, nisi. Ki ste to dobili svakoče. Je pa dobra fotografija. Majca brez rokav, kapa barva, ma ni všeč, ampak dobro. To bi zdaj kaznil dobro tle. Ne, vredo, je to za nazaj, te ne moramo kaznovati. Tretja mi je najbolj pri srcu, ker nekak tvojo rokersko dušo kaže. To pa še nisem videl, evo. Nisi videl? Posežem, da prvič vidim to sliko. Pa si ti. To nisem jaz. Ja, sem. Marija. Mislim, to je zdaj ravno tako, da bi ti zdaj, recimo, ne, če bi bil obrit, da bi ti dali dolge lase, ko so ti efekti, ne, bi verjetno bilo zelo podobno, ampak zanimiva. Ampak tu je športna oprema, tako da, si ti, sigurno. Svaka čast. Ja, zdaj vidim po faci, drugač lasa. Če bi mi kdo rekel, da sem to imel, mu ne bi verjel. Dobro, lepo, da smo te presenetli in obudili neke spomine. Ostalo nam je vreme. Dežurni meteorolog Felipe Santos. Hoje é o dia de muito sol aqui, ó. Aonde nós estávamos treinando, sol para todo mundo. Para você, para mim, para todos. Hoje o jogo foi fantástico. Sol também aqui. Vai ser incrível. E hoje vai ter mais sol, hein? Para você, para todo mundo. É, olha o sol aqui, ó, com nuvens. Não, vai ter mais sol para você também. E mais um sol. Porque no próximo jogo vai ter muito sol para todo mundo. Verjetno je malo kdo, ki je vremensko napoved razumel, ampak taki časi so, da se ne da vsega razumeti. Rudi, hvala lepa, da si bil naš gost, za vse odgovore, da smo skupaj pregledali tvoje slike, dosti golov, predvsem pa zdravja. Hvala. Vam pa hvala lepa za pozornost in lahko noč. To je konec? Ja. Čakaj, kaj je za sliko, stari, tu sem majke mi prvič videl. Ja sem bil, da si je res dobro. Da si je res dobro. Jaz jo presežem, da jo prvič videl.